Zadnjo razstavo, ki sem jo pripravil, je v mestu Kamnik v galeriji Miha Mališa. Napravil sem jo na pobudo oziroma na željo kustosov, da razstavljam tudi enkrat v mestu Kamnik. Razstava je nekako takšna, kot so moje zadnje razstave, se pravi, da gre zgolj in izključno za risbo, da se v nekem smislu odpovem slike, vsaj za določen čas. In seveda bi jo označil tako, da so elementi te razstave trije, ne. Predvsem gre za risbo, oziroma slikarstvo risbo, potem glasbo in pa okolje. Če najprej pojasnim, zakaj so ti trije elementi zame ključni. Predvsem iz tega vidika, ker mi risba kot taka pomeni eno disciplino, ki je v tem smislu, kot risba mora biti, nespremljiva. Se pravi, risba je ali ni. Enako bi lahko rekel za glasbo. Je ali ni. Se pravi, ena kot druga umetnost, ki sta mi pa obenem, če tako rečem, najbližji, ne, torej sta taki, da ne dovoljujeta nekih eksperimentov, ker potem smo izven risbe, smo izven glasbe. Okolje je pa tako ali drugač brez vsake misli na modnost zame izjemno pomembno. No. Jaz živim v krajini, bil sem nekdanji letalec in mi je bilo dano in obvezno opazovanje okolja, ki ga jaz že več kot 50 let opazujem in opazim tudi določene spremembe v tem okolju, ki so zame v mojih razlagah, tudi v samih razstavah, ključne. Zdaj, če se vrnem nazaj k risbi kot taki, ne, se pravi, to je zame en medij, ki je večen, da tako rečem. Ne? Se pravi, če jaz rečem Altamira, vsi vemo, kakšna risba je. In če rečem sodobna risba, je v samem medijskem smislu popolnoma enaka. Razume se, da se je spreminjala, skozi stoletja se je spreminjala, vendarle v medijskem smislu, ponavljam, je popolnoma enaka. In točno to me najbolj zanima. Se pravi, brez velikih oziroma siceršnjih spreminjanj ne more risba obstajati taka, kot bi morala biti. Zdaj, kaj to pomeni? Ne? Elementi risbe vemo, kaj so in za vsako stvar, ki je, lahko rečemo risba, je to vedno linija. Ne? So to sicer zatemljene in osvetljene ploskve in tako naprej. In to je zame risba. Če to ni, torej taka kot je, mora biti zelo disciplinirana, to sem že večkrat povedal, ker sicer prehajamo lahko v neke druge elemente, ki pa niso značilne za risbo in potem je vsa ta stvar do te mere spremenjena, da jaz v svojem konceptu razmišljanja, se pravi klasično slikarstvo in risba je zame še vedno nekako, bi rekel, nujna in edina. Dovolim si izrazito majhne risbe, pa tudi zelo velike risbe. Ne. Velike risbe so na papir skoraj da nemogoče, zato jih zadnje razstave delam na platno, grundirano platno, ki ga seveda s katerim lahko te dimenzije tudi dobim. Ne. Medtem, ker male risbe so zame še vedno zelo intimne, male risbice, ki so, tudi to sem že večkrat povedal, izjemno pomembne, ker s tem dosežeš
eno intimnost, še večjo kot pa v teh velikih platnih. Torej, največkrat uporabljam oglje, ki ima pa še neko specifiko, da jaz oglje velikokrat razdrobim, ne, na prah ali uporabljam izrazito debele, bi rekel, kose oglja. In ta razpon med tem prahom in med tem močnim zarisi z debelim ogljem mi daje neko novo možnost slikovitosti ali pa pestrosti ali pa razlikovanja med drobnim, malim in velikim. Ne. Se pravi, ta prah, ta posip, ali kako bi rekel, ga jaz nanesem na platno, papir, in potem imam možnosti, da ga dodatno, recimo, brišem, mu dam neko osebno noto tega zapisa, teh mojih, bom rekel, intervenc z roko, občasno tudi z vodo, ne, ki to spremeni do nekih novih možnosti, ki jih sicer ne bi dobil z roko, včasih tudi stopalo in podobno, ne. Ali pa z nekimi drugimi nanosimi. Skratka, ima znotraj sebe ima določeno pestrost, ampak še vedno je to risba z ogljem, risba z grafitom. In seveda to mi da znotraj tega mojega pogleda nove možnosti, ampak še vedno povsem v klasični risbi. Kaj je pravzaprav tisto bistveno torej pri mojem delu? Ne? Elementi, kot sem prej rekel, še glasba in okolje, o tem še kasneje, vendar v sami risbi pa zame pomembno ta vstop. Večkrat sem že povedal, da je zame nek impulz nekje, ki ga pravzaprav niti ne znam sam pojasniti, zakaj, vendar je. Ne? In to je prva stvar, je največkrat nek impuls, kot sem rekel, iz narave, ne, iz okolja, boljše rečeno, tudi iz figure, da tako rečem, čeprav jo nikdar ali pa zelo redko uporabljam. In gre nekak pot tako, ne, ta prvotna, ljudje rečejo temu ideja, je pravzaprav tista ključna. Ne. In najprej naredim nek droben zapis, ki me konstantno spominja pravzaprav na neke možnosti, ki jih bom kasneje tudi na nekem zaresnem, da tako rečem, delu pravzaprav uporabil. Se pravi, najprej to, potem pa lahko delam, skoraj bi rekel, cel ciklus na podlagi tega intimnega, bom rekel, osebnega pogleda na neko stvar, na nek objekt, na neko okolje, na nek problem. Neštetokrat ali pa skoraj redno je pa to tudi glasba, ki me spremlja skozi vsa moje delo v ateljeju. In glasba je včasih enako kot nek vizualen vtis, od nekje je tudi glasba. In mi je neka kulisa, mi je neko okolje, v katerem sem pravzaprav lahko cele dneve v ateljeju in mi omogoča bistvo, kar je pri meni zelo pomembno, da sem konstantno v določeni čustveni relaciji konkretno do glasbe oziroma do tega dela, ki ga delam. V mojem, bom rekel, 50-letnem obdobju sem ogromno te glasbe preslišal, ogromno glasbe me je spremljalo, trenutno sem pa v glasbi Johana Johanssona, to je za moje pojme eden najboljših sodobnih resnih glasbenikov, ki je Skandinavc. On je Islandec, ki je žal leta 2018 preminil. In z ozirom na to glasbo, katero je on delal, bi skoraj sumil, da je šlo to, vsaj za moje pojme, za samomor. Ne? Ker to je tako poglobljena glasba, tako čutna glasba, da mi je takoj padla, bom rekel, takoj sem slišal, takoj sem vedel, da je to tudi polje, na katerem bi lahko delal jaz. In to se je tudi zgodilo, tako da zdaj cirka 2-3 leta delam ob tej glasbi. Pomembna mi je pravzaprav ta senzibilnost, to občutenje, ki ga Johan Johansson ponudi preko glasbe človeku,
torej ljudem, je neverjetno bliz človeka, če seveda znaš stopiti vanjo. Ne. Je čutna, kot sem rekel, je pa vedno temačna. Ne. In tudi kot taka mi je zelo blizu, ker sam gledam na svoje stvari tudi kot nekoliko v polju temačnosti. Sami moji pogledi pravzaprav na moj način življenja oziroma na to okolje, o katerem velikokrat govorim, je zelo specifičen. Jaz sem že večkrat povedal, da je zame mesto je zame eksotika. Ravno nasprotno, kar razmišljajo meščani. Ne. Zame je točno nasprotno, ker živim v neki krajini in te krajine je okrog mene ogromno. Ne. Najprej pa moram povedati to, da je to zame edini kraj, v katerem lahko preživim. Tam sem se rodil, tam živim in tam bom ostal. In je to zame polje, iz katerega lahko črpam še ogromno časa. In zdaj ta občutenost tega okolja je pa zame neverjetno pomembna oziroma zelo pomembna, ker čutim to zemljo, čutim to pokrajino, čutim te gozdove, te šume, te vonje krajine. Brez tega pravzaprav jaz ne bi mogel delati oziroma verjetno bi delal drugače. Mesto je zame povsem nekaj drugega, tam je domnevam, no, mislim, ali pa saj tako zgleda, da so mesta so pač lepa, bleščeča, hitra, skratka. Meni se zdi, da mene bi v tem smislu osiromašila za vse ta globja občutenja, ki jih imam jaz v naravi, da narečem od zelenja do živali in tako naprej. To je zame področje, v katerem lahko delam. Mislim, da je to se ob pogledu na te moje stvari, da se pač vse to, o čemer govorim, se to sigurno opazi. Ne? In tako, da je razlaga, zakaj so te stvari take pri meni, pravzaprav nepotrebna. Ne? Jaz mislim, da je ves ta pogled, ta razstava, recimo trenutna, nam sigurno pokaže odnos do glasbe, odnos do krajine, odnos do mojega osebnega intimnega, da se tako reče, in tako dalje še. Naj rečem še v zvezi z to razstavo to, da je razen dveh, morda treh risb, so prisotna dela iz cikla o Johanu Johanssonu, in tukaj je pomembno tudi to, da jaz enako kot pri prejšnji razstavi Kurni, pri Atomos, pred cirka dvemi leti, je to druga glasba, ki pa je zelo podobna ali skoraj bi rekel enaka. In tudi tukaj uporabim določene naslove, kar bi nekdo razumel kot plagijat, vendar ne gre za noben plagijat, ker so v samem bistvu je to naslov, recimo Johana Johanssona, ki ga je dal posameznem komadu in jaz sem se nekako, bom rekel, v okviru tega komada konstantno inspiriral in delal, recimo, določeno delo in mu dal nek naslov, ki je sicer naslov komada od Johana Johanssona. Gre seveda še vedno za neko krajino, kot jo imenujemo. Vendar ta krajina je za nijanso drugačna kot pa recimo pri Atomosu. Ne. To so pravzaprav res risbe z naslovi in ta naslov se nekje odzove v tujimi naslovi. Ta naslov se nekako odzove v risbi. So stvari, ki se me nekako v nekih enotah ponovijo, ne? Se pravi iz nekih manjših v večje formate ali obratno. Včasih je večji format nekako impuls za manjši format, včasih je obratno. Ne? In tako, da se naslovi v nekem smislu tudi ponavljajo. Ne? Večkrat imam isti naslov. Ne?
Vedno je pa preko te glasbe, se pravi, ne morem drugače kot isti naslov dati, ne? Čeprav so formati različni, so pa v nekem smislu enaki, podobni.